Tokrat vam kmečki glas predstavlja vinsko klet Tilia Estate, hišo Pinotov in njenega vodjo ter enologa Matjaža Lemuta. Vinogradništvo mu je bilo položeno v zipko, saj je bil že njegov oče vrsto let direktor ene največjih vinskih kleti v nekdani državi. Čeprav Matjaž Lemut ni doma iz kmetije, si je svoje posestvo omislil takoj po zaključku študija. S sprehodom v vinogradu in vinski kleti nam bo Matjaž predstavil svojo vinsko zgodbo. Smo v vinogradu Tilia Estate, vinogradniškega posestva na Vipavskem. Pravzaprav smo pred vinogradom modrega Pinoja, nasajenega pred 10 leti. To je vinograd, ki jo striktno usmerja skozi našo filozofijo, se nekako usmeriti in profilirati v neko svojo zgodbo. Začeli smo pred 25 leti, ko smo poskusili biti z neko identiteto proizvajalca vin, ki poslužuje različne okuse za različne kupce in konzumente. Nekje, ko smo po 15 letih nekako ugotovili, kaj smo, smo se nadgradili in se profilirali v neko striktno smer pridelave modrega in sivega pinoja. Vedno več imamo tega. Trenutno imamo okrog 60%, to je okrog 30 tisoč steklenic sivega pinoja in okrog 10-15 tisoč steklenic modrega pinoja. No, prav v tem vinogradu poskušamo nekaj, kar je najbolj logično. Vsakemu vinogradniku je za izziv ustvarjati, kreirati. Meni kot vinogradniku, ki se je začel s to sorto modrega pinoja ukvarjati 20 let nazaj, je izziv ugotoviti, kako ta sorta v Vipavski dolini na tem področju, na tej legi, ustvari lahko nekaj tistega, kar potem vinarji lahko prodamo v komunikaciji s končnim kupcem. Več kot 6 različnih klonov imamo v tem vinogradu, kot vidite tukaj recimo R4, to so kloni iz vsega sveta, na osnovi katerih lahko potem mi zvedenjem, kaj in kako se oni prilagajajo na naši klimi, ustvarimo nek naš proizvod. V naši liniji imamo 4 različne modre pinoje, ki podarjajo našo kreativnost na eni strani, na drugi strani pa podarjajo širino modrega pinoja v Vipavski dolini, ki skozi različne lege lahko da različne identitete. Modri pinoj je sorta, ki potrebuje na eni strani en zelo precizen pristop v vinogradu, v kleti, pa tudi v komunikaciji. To je v bistvu sorta, ki na eni strani brez povezovanja tistega, ki proizvaja in tistega, ki pridela, ne obstaja. Je sorta, ki nima nič tistega, kar običajno rdeče sorte imajo. Nima ne telese, ne barve, ne tanino, ki si želimo v rdečem vinu. Pa kljub vsemu s kreativnostjo vinarja vinogradnika lahko pridelamo vino, ki je najbolj čista med vsemi rdečimi vini na svetu. Modri Lenoir je festival, ki je organizira naša vinska klet v oktobru mesecu v Kajdenem dvorcu v Litvi in povezuje vinogradnike in vinarje z konzumenti, ki ljubijo to sorto. To je ena od oblik, kako lahko vinogradnik, manjši vinogradnik, pridel tistih, ki je njihovo vino in plemeni. Matjaž je v začetku svoje vinogradniške poti nabiral znanje tudi v tujini. Sedaj pa bogate izkušnje prenaša na vinogradnike v sosednjih državah. Če predstavo mojo pernino, ki jo ustvarjam skupaj z mojim kolegom Sloni, v bistvu poskušamo na strateških nivoju razmišljati, kaj narediti z ogromnimi količinami graševin, se pravi raškega rudinga na Hrvaškem in pa z modro frankinjo. Nekako smo se odločili, zakaj pa ne bi naredili penine, principa ideje proseka, se pravi enostavne penine brez večjega odleževanja na kvasovkah. No, eno od teh proizvodov, pridelkov je tudi sveža penina iz frankininega rozeja. Najte bomo odprli penino letnika 2019. Penine, ki je začela fermentacijo v avtoklavih, se pravi v velikih tankih,
leta v 2019 decembra in je bila pred enim mesecem polnjena. Matjažu se zahvaljujemo za zanimiv prikaz njegove vinogradniške dejavnosti.